Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Ta trenutek v Prlekiji, v okolici Razkrižja, kajti ob 22 maloobmejnih prehodih Sloveniji na šengenski meji obstaja tudi 115 točk za prebivalce, ki imajo svoje zemljišča, svojo lastnino tudi na drugi strani šengenske meje. Tam so postavili take posebne zapornice, seveda so pridni domačini z izkaznicami že dvignili tudi osebne ključe, s katerimi bodo lahko te zapornice odpirali. No in ob meni je eden izmed domačino, ki ima lastništvo tudi na drugi strani meje, gospod Štefan. Dobar dan, gospod Štefan. Lep pozdrav. Torej, gospod Štefan, zapornice so, ključ imate in kako to zdaj funkcionira? Ja, čujte, zdaj zaenkrat še ne vemo, ker včeraj smo šli na občino, pa tudi ključ, ne? To bojo težave, ne? To bojo težave, ker gledajte ljudje, tako jaz recimo imamo nive na drugi strani, moramo se voziti s traktorom prek in zdaj vsakič bo treba traktor staviti, zdaj tudi ključ, pa idi vun, pa odkleniti to rampo. Pol bo, gledajte, mi tudi obiske dobivamo, tu treba bo prijaviti na policijo vsak obisk, treba bo se opet se obleči, to bo ti ven, zdaj ključ, pa odkleni to ta rampo. Tak da, pa dobro, mi tam mlajši, če lahko tako rečem, se bomo mogoče znajdli, ne, pol pri starejših bo pa to verjetno malo bolj zapleteno, ne. Da hodiva dejansko proti tej rampi, aha, gledajte, tam pa že en gospod stoji, zgleda, da bo šel preko. Ja, to pa je tu taki starešina, mi rekel, Leopold, Adam iče to po domače, Adam iče poldi. Pa zdaj pa kar pač stopimo, ne, ker tudi on je včeraj smo skup šel dvigne tudi svoj ključ, ne. Foter, kaj imate ključ? Malo slabše čuje, da? A malo bolj glasno. Ja. Foter, kaj imate ključ? O, pista, ključ me jebe! Ne gre mi not, dober dan. Dober dan, pozdravljeni reporter Milan z radija, sem jaz, ja. Pišta, kaj imamo to zarad Nemcov? Ne, Foter, zarad Hrvatov imamo. Vse to je isto. Ja, gospod Polde, imate težave. Ključ vidim. Mi notri gre, vum pa nikak, zdaj da bi obrnil. Ne gre. Aha, zdaj pa vidim, da tudi en s traktorjem pride, ne, ki gre verjetno preko meje, ne. Dobro, Foter, dajte meni ključ, bom jaz gor odpr. Glejte, zdaj ta pa je z ceste zavil s traktorjem, kot kaže se bo kar mimo peljal. Smiljan, pa kam mimo voziš? Štef, kaj tu delaš? Doma pa ti pošta leži, pri babi. A on pa zdaj kar kratko malo mimo. No, on je res šel mimo, ne? Ker Smilja ne je taki, da se kar mimo vozi, samo to vse vidi, gori so oke, to vse beleži se. Čude, jaz nisem včera en uro za stojn čakal na ključ tam na občini. Smiljana bo je slejko pred obli, to vam jaz povem. No, ker je malo nerodno, ne? Foter, dajte meni ključ, no! Pista, ključ mi noter gre, obrnit pa ne morem! A še ena gospa pride, danes je pa ta zapornica, vidim, ker prometa... Čude, promet je tu, ne, ne, to bo še en problem, ker vsi še nimajo ključa, ne? Dober dan, sem skupaj! Dober dan, gospa, pozdravljeni, ja? Kam pa vi? Jaz, na Ijo grem, prek na Hrvačke imam! Ja, gospa, to pa imate ključ, da boste odklenili tu zapornico? Ključ če imam! Čude, se ni problema, jaz grem tako mimo. Pišta, kaj se meni zdi, ali se samo mi dva s ključem jebemo? No vsi mimo hodijo. Samo res, to se meni tudi zdi malo nenavadno, ne? Jaz ga notri pusto ključ, pa grem tudi mimo, veš? Ja, dobro, vidim. Aha, glejte, gospod Smiljan spet pride nazaj. Štef! Kaj je, Smiljan? Veš, kdaj si boš ti golfa petko kupa? Kdaj? Kod je devetka vune. Adio! Pa Smiljan, idi v pizdo! Ja, torej, kot vidite, bodo komplikacije, tak da, gospod Štef... Kam je zdaj Adam ičel? Ja, ne vem, kam so šli, gospod... Foter, pa ne tja! Tam je za Čakovec! Gledajte ga, zdaj samo jaz molim po njega! Ja, kar ite, ja, torej, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Pa gledajte ga, pa ključ je notri pusto! Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor ne je bilo Milana. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Kot ste verjetno zasledili že kje dve noči nazaj, je bil opažen neznani leteči predmet nad Dravskim poljem, natančneje nad Račami in okolico in zato sem se seveda odločil, da se odpeljem sem tam trenutek sem tu v Račah in sicer pri dveh domačinih, ki sta tudi poklicala in mi povedala, da sta dejansko opazovala ta nenavaden nebesni pojav, naj bi šlo torej za neznani leteči predmet. Torej, gospoda, dober dan, zdaj ne vem, lahko povem imena. Servus, kaj je z televizije si ti? Ne, z radija. Kurac te. Pa Joža, no, pa kaj si zmešan ti, pa kak se obnašaš? Ja, no, zmezam, končno na televiziji. Čaki, počasi. No, pardon, ker nisem z televizije, se verjetno pridejo, potem imena lahko, gospod Jože. Jože Ledinek sem. Ha, pozdravljeni pa. Franc Murko. A, pozdravljeni. Torej, vi ste dejansko videli ta neznani leteči predmet, kot pravite. Ja, jaz sem videl, ja. Jaz sem videl in jaz sem na to tako že dalj cajta opozarjal, ne? Ker to, kaj na okolje varujemo, pa to se nam mora enkrat maščevati. Res? Vidite, to je na vihte, pa to je to nič dobrega, ne prenešen. Zdaj smo
Mi tudi ščito slabili, kaj je varovalni, ne? In zdaj bo začeli lepo dol kapati. Kaj bojo začeli? Ja, dol bo začeli lepo počasi kapati, ne? Ja, pa nam jebat mater. Dobre, Joža, kaj si nor, ti kaj boš neho? Boš neho ti? Nekulturneš. No, torej, ampak to ni bilo potrjeno strani strokovnjakov, ne? Čute, pa kira stvar taka še je bila potrjena. To zdaj pri vseh nevihtah točah nam še fali, da bojo po resnici povedali. Jaz sem tak, jaz sem jih videl. Oni so imeli bistvo namen pristati. Tako vam povem, samo tam, ko on dol sveto, pa spuša toti laser. Celo to ste videli, laser. Kon tipa s totim žarkom, da vidi, če je ravno pa trdo, ker na neravnini vesolje zna obrstav, se te ni nor. Se te nima lade, da bi kot tak se dol sparkiral. To je ja, občutljiva stvar, ne? Gresko stojnje. On je tipo, ne? Jaz sem še rekel, ne? Joža, ne vem, če ne obrstav. Nekaj, jaz sem že bil pripravljen, dobro, Joža, tak ne. Jaz sem ga dejansko, sem ga videl. Koliko se malo levo pomiko, pa nikak, da najde pravi plac, pol tam tak žipinu se začne, tam tak buh nadaj, da bi nočel, ne, ker bi tam tudi ostal. Pol pa tak prek počasi briso, ne, in te sem jaz tudi ga videl, en je imel šilt kapo. A celo vesolce ste no, videli, kaj? No, potem sem, ne, pa je že kos alolojtre se videl, ker je že dol spušal, ne. Kaj, Joža, kaj si nori, kak alolojtre? Ja, za dol, ko... Pa ni spušal alolojtre, če imel zaprto, se, pa kaj si ti... Pa samo ne, kaj te ti govoriš? Eno, šilt kape tudi ni imel, ne. Kak ni imel šilt kape, če sem še nekaj imel še, videl sem, kaj ima vezano tu gori na šiltu, samo se ne moram spomin tudi ga znaka. No, malo pretiravate. Ja, nič da pretiravam, pa kaj te ti veš, če si pol gajbe piva spil zron mene? Pa še na moj račun. Ja, ti pa liter vina, samo to, kaj sem jaz kupilo. No, to pa res ne vem zdaj, če bi... Glejte, samo malo, samo malo. Franca, ti ne, seri, ker ti nisi videl nič, ker si si čik priživel takrat, jaz sem točno povedal, tri kline je že spuščal dol, to da zahakla doli, ne, ladjo, pa alolojtra bila. Ker pa kak bi. Veste, da alolojtra bila? To... Alolojtra bila, ker se po noči sveti, se pa te vem, kak alolojtra zgleda. Jaz njam malar, vete, na koliko alolojtra sem jaz stav. Ja, verjamem, samo da imajo vesolci. Pa zakaj bi on pametno bitje, par tavžnih let pred nam in bolj izkušen vse, zakaj bi on alolojtra imel? Franca? Pa dobro, veš ti, kaj alolojtra zdrži? Jaz sem toto tridelno, ko se zloži, jaz sem 10 let že, no, pa to ne pukne nikoli. To je najbolj kvalitet material. To je neuničljivo. Sploh pa tiho boj, ker vsak ti kriv, da pristali niso. Ker ko so začeli s toto, s tem pristalnim manevrom, je začel babo klicat, ne? Pa kaj te govoriš? A torej, drage dame in gospode, kot taka pa situacija, ja, pa ne, kot slišite zdaj potrjeno, ni, ali je bil NLP, ali ne, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Saj bojo prišli spet, kaj skozi lukno dvakrat pridejo. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki. Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Vsi vemo, da te dni svet najbolj trepeta pred biološkim terorističnim napadom in teroristi naj bi zato uporabili bakterije antraksa oziroma bakterije, ki povzročajo vranični prisad. No, tudi v Sloveniji nismo imuni na vse skupaj, trenutno se nahajamo v Moškancih in z nami je kmetovalec Alfons Gačar. Gospod Alfons, najprej seveda. Lep pozdrav in pri vas se je že večkrat pojavil sum vraničnega prisada, bi lahko rekli, in celotni Moškanci so, bi lahko rekli, panični in zato smo tudi mi danes tukaj. Čude, jaz vam prvo povem, da to pri poročilih pa to je mogli paziti, kaj govorijo. Ker ko imajo take gledalce, ko moja stara je lahko vojno naredi. Mislim, to je brez veze. Treba ljudem povedati, kaj je, kaj te boli, ko imaš toti narastek, ali kaj je toti, ne vem, kaj ste že rekli. Vranični prisad. No, toti prisad. Kaj te boli, pa kaj ti je? Ker moja stara je že njih 6 krat ga imela, zdaj v zadnjih 3 dnevih. Vse se pa je začelo, ko je šel mimo en. Sploh ga ne poznam, tak je visoki, s črno brado, pa rutem na glavi. Je šel mimo dvorišča, vse se tisti dan začelo. Jaz sem šel po krmo, po fojter za živino, v rečah, ko zravn davam, s traktorom pripeljem domu, bo je treba torej dol dati s prikolice. Tu pa je enih 300-400 kil, ki imamo živine dost doma, ne? Ker nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi. Vlade tisto dol bašem, to se je kadilo od vreč, stara gleda nekaj skozi okno, s njo vijo, ker tak vidim, ga ima tako glavo, da ko gleda vun, da je cela okna puna. Prije pol vun, se predeva ko raca vun, pravi, Funza, kaj je s tabo? Jaz gledam, kaj je z mano, primi rajši vrečo, tu kaj, flekas si cele. Flekas, kaj se ti mešal, kaj flekas? Kak je te ne bom beli, ali kaj, če sem tu pol tone dol dvignil, kaj flekas? Pravi, ne vem, če ti ne raste, kaj not? Kaj mi raste? Pa nisem vedel, za kaj se gre? Pravi, ono, imaš ono, nas so si izbrali. Jes, mislil, pa je, pa kaj je to rezal, kaj, pa vem, da pije, ne, je, sicer dost pije, pa ne, kaj te imam, kaj si normalo. Dobro, razumeš, to pozabim,
prijema noter v kuhno, gleda pesa vun. Pes začel lajati, normalno, ne? Pa je laja, pač nekdo gre mu mimo, ne? Gleda pesa, se nekaj pobradi čoha. Se no, kaj je? Kaj te naš pes nas tak laja? Se nekaj, če Marta, le ne, seri, pa kaj si nora, malo, kaj je? Ja, ima nekaj not, pa neko bulo, ima tu spodi. Se nekaj, pa daj mir, kaj ima bulo, kaj si zmešana, to mi si vse dlake povisijo, kaj si nora, kaj? Se te skos lajo, kaj si čist fertik. Prije večer, grema spat, po noči enkrat začne tulit kot tisti stari volk. Jaz se vstanem gor, kaj Marta, zmatram cel dan dela, on nija kaj dela, tisto kaj skuha, pa kaj kure na fojtra, kaj je, se drži, toti spani sreči se drži tu za pas, jo, mam ga, kaj imaš, kaj si noral, kaj, ja, mam, ono, sem se jaz spomnil, kaj imaš ti, kako bolezen, kako bolezen imaš ti, razumeš, in grem tja odzadi, pa je za pas sve skup stisnem, ker sem se spomnil. 2 kile pasile od soseda zvečer prenesla, pa ga je ob 10 pred televizijo žrla, ne? Ko sem jo stisnil za pas, spanca bila v dimu. V dimu. Te je zaspala, zahrgolila, vredi. Zjutraj že spet jedla slanino, pa enih 20 jajc je skup naredila. Tak da, to vam povem, to nikam ne vodi. Pol zjutraj, ko grem, pa pogledam, pa sem videl, da oni z črno brado, pa z belo ruto nazaj spešel v oni smeri. Sem mislil, to mora biti nekaj s totim povezano. Ja, potem takem zdaj, če sodeč po vaših besedah, gospod Alfons Gačar, pravzaprav vraničnega prisada pri vas ni in je ta panika v bistvu za manj. Pa sigurno, da ni. Čakaj malo, zdaj so vsi začeli že noret, pa kaj jaz vem, pri sosedih tudi. Majo hlapca že 40 let, det je starih 80 let, enkrat na teden se ga vžge. Zdaj jaz že od malega, vem. In to bi lahko moja baba tudi vedla, ko sem jaz njo prvič na seniku, vseko, je se hlapec isto derko pred čerešnjem, ker hlapec ima 3 faze. Ko je malo pijan, si poje slovenske narodne. Ko je fejs pijan, si poje tote hej brigade, pa tote borbene. Ko pa je mortos pijan, pa tuli. In zdaj pred čerešnjem je tulo. In baba že hlapec sosedov ga ima. Ma ga, sigurno videla sem ga tu spodi nad pasom. Ono sem rekel, pa kaj ste nori. Preletela soseda, ono... Sosed pod takim pritiskom, da živile, držo se nekaj, kaj još ga operiral, ali kaj ste zmešani, pojste človeka, to je 2-3 leta, kaj še ima? Ta katastrofa. In zjutraj pa spet oni šel mimo, z brado pa z ruto. Ja, in ravno to bi še bilo moje zadnje vprašanje, gospod Gačar, z brado in ruto. Kdo je, kaj se je zgodilo s tem gospodom, kdo je to? Čujte, 2 vrsti ljudi sta, eni ko imajo brade, drugi pa bo še imeli. Zdaj me nehajte spraševati o tem ruto, ker to nija veze s tem, se tako kot moja baba. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, do prihodnjega tedna ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ni nam lahko. Neno pito. Neno pito. Bogastvo je. Tak imam jajce, že. Ja, samo reči. Tak da zgleda me kuna, čeprav pa sumim tudi od hišnika ženo. Jo, kaj se ti prepovedali, bolj. Reporter Milan vam razkrijem resnico. Vsako jutro od ponedeljka do petka na Radio City. Dame in gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes je sobota in smo na Lentu, kjer poteka tako imenovana akcija Veselo na belo. Naj povem oziroma spomnim, pred približno 3 tedni je potekala druge sorte akcija tukaj v Mariboru, ko so takrat dijaki srednje gradbene šole prebarvali tiste mestne zidove, ki so bili popisani z neprimernimi grafiti. No, zdaj pa so, kot kaže odgovorni, vseeno ugotovili, da mesto brez grafitov ni to, kar bi bilo drugače, zato so se odločili za organizirano akcijo, jo poimenovali Veselo na belo in tukaj je seveda kar precejšnja gneča in ob meni tudi predstavnik organizatorjev, gospod Pliberšek. Dobar dan, gospod Pliberšek. Lep pozdrav, tista prejšnja akcija, ko ste omenili, Stop grafiti se imenovala. Hvala lepa, da ste me spomnili. Torej, kar nekaj ljudi je prišlo, ste pričakovali takšen odziv v akciji Veselo na belo? Absolutno smo pričakovali, mi smo tudi povabili te najbolj znane grafitere, da pač to steno, ki je dokaj pusta, kot vidite, ne? Mislim, zdaj več ni, ker se že delajo grafiti, da to vseeno malo popestrimo, ampak tako ste rekli, treba je organizirati to, da ne bi pol kar prosto tako se pisalo to, ko smo pol 14 dni nazaj mogli prebarvati. Ne? Tako da bo neko obliko imelo, pa bo to izgledalo. Vsebina je delegirana mogoče? Ne, vsebino je vsak mogel sve naprej prijaviti, da smo mi strokovna komisija pregledali, če bo to veljalo, če lahko se to gor nariše, ne bi kakih opovskih stvari gor risal. Ne? Aha, skratka nivo. Sve. Ja, dobar dan, samo malo intervju dajem. Je kaj?
Ja, zadnja stena še je, vi ste, kdo ste vi? Zadnja, kaj ni miza? Ne, na steno se barva. Na steno? A dobro, vse vseeno, je kaj? Mislim, po čem je? Ja, gledajte, barve tam pri kolegu mojem dvignete, te šprejek. Aha, barve, aha, te, jaz bi imel te. Vem, tam se oglaste. 5 gramov barve bi imel, malo da, ne? Bizo je v dozi, je. Zdaj ne vem koliko je to gram. Mislim, da je 200 gramska doza. Ne vem, basa, kaj ste nuri? 20, je 250, je. Ne, kako te zrihto to? V dozi. Ja, to je občina organizirala, tako da vi... Občina? Kaj doba... imamo za probo, kaj? Mislim, ne, je kaj, za probo. Doba ste vi, gospod, če smem prašati. Glede... Tu smo, stavaram mi. Sta vredna, gospod je prijavljen. Tako, gospodu Marjanu, stopte, on nisem tam... Nisem prijavljen, samo mi vseeno smo... A niste prijavljeni? Ne, se mi pa plačali. Pa imate izkušnje že vi? Mi bi plačali. Ne, plačati ni treba, samo izkušnje, če imate kakve. Zastojnje! Bojč, prite, zastojnje! Zastojnje! Kdo ste vi, gospod? Izkušnje imamo. Samo malo, ne, zdaj, kaj bote vi sami ali bote s kom drugim še? Čuješ, če je zastojnje, mi je totalno vse nazval do najga, srečem. Samo taj, ki ne, pač... No pa tam vam pravim, gledajte... Je miza nekaj, ker stene nisu navajen. Stena dobro. Ja, ne, nemo nič po mizi, ne. Po ste, če moramo steno, ne, zrihtati. Kaj ste organizirani vi, gospod? Mi smo organizirani, ja. Mi smo s tabora, šnaucer. S tabora, ne. Šnau, dobro, veselo, ne, jaz... Veselo na belo je tu, ne. Ja, veselo na belo se imenuje, ne. Veselo na belo smo tu. Ja, ne. Jaz sicer vaše skupine... Vsaki vikend. Ha? Ne, to je zdaj ta vikend. No ja, vse mi za vsaki vikend smo mi veselo na belo. Smo, ne. Ste prepričani, da v isti stvari vi govorite? Ne, ne spimo nič, ja, ni tu druge, ni. Ja, sva ne spi, ker bolj po noči delate, ne, jaz se ne razumem. Mešanca ali je čisto? Ja, barve, mislim, čiste so, ne, ampak pol se to zmeša, ne. O, pa daj, mi bi te prestopili zdaj, ne, mislim. Glede, samo tam do Marjana, gospoda Marjana, Marjan. Stopte, ja, aha. On vam bo dal, tam samo se podpišite, kdo ste, pa vam da, pa lahko vi grete. Zakaj smo oni podpisati? Eno, da vemo, ne, kdo se deluje tu. Kaj vam dokument pokazati? Ne, tak strogo ni. Ne, lahko bilo, kaj se podpišem, ne, ker veselo na belo smo mi, ne, pa kaj vam lahko telefon skazbo s tim, da ko boste prihodnje imeli, da je mi se prijavljali? Ja, dobro, bom vidio, kak se te skazali. To dajte bolj redno delati, ne, mi se mu skazali, ful se mu, mi se skažemo, veš. Mi smo šnaucele, stabara, ne. Aha, dobro. Torej, gospod Pliberšek, jaz ne vem ravno, če je ta gospod govoril o tej stvari oziroma o tej akciji. Ja, no, veselo na belo, ne, ko imamo po steni. Veselo na belo, ja. Torej, kot slišite, akcija je v polnem teku, tako ali drugače, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki. Dame in gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Prekomerna teža sploh pri mladoletnih osebah je velika težava. Povsod v razvitem zahodnem svetu Slovenija ni nobena izjema, še več, celo nad evropskim povprečjem smo in ko smo ravno v decembru, je prav, da na to upozorimo, kajti december je sploh mesec, v katerem se poje veliko neprimerne hrane, če lahko tako imenujemo. No, v Sloveniji pa se oblikuje tudi neke vrste inicijativa oziroma celo inšpekcija, ki bo regulirala vse te stvari. Z mano sta, lahko bi rekel, kar bodoča inšpektorja. Dobro jutro, lep pozdrav. Dobro dan, Jože Brumen. Pozdravljeni, gospod Brumen. Slavko, knez. Lep pozdrav tudi vam, gospod knez. Kako bi lahko, recimo, zdaj na najkrajši način vidva razložila, kaj vi ste oziroma kaj boste, vaša služba? Ja, no, zdaj čist na kratko, inšpekcija za debele smo, ne? Dobro, no, Jože, samo malo. Dajte mene, prosim, zboljšaj. Ja, okej, zvolj. Ja, no, povejo sem samo. No, počakaj, Jože. Mi smo v ustanavljanju, zdaj vse učimo, gremo skozi nek proces usposabljanja. To je zelo občutljiva stvar, namreč morate vedeti, da že otroci v osnovnih šolah so, imajo prekomerno težo in mi smo v bistvu neke vrste inšpekcija za prekomerno težo. Ne. Ja, kaj pa sem jaz rekel? Ja, nisi tak povedal strokovno. Ne. In kako bo zgledalo vaše delo? Kaj boste počeli pravzaprav? Ja, kaj bomo zdaj recimo, ne vem, naprimer drugi teden bomo štartali, gremo po osnovnih šolah, prijemo na osnovno šolo, tak se že eno oko vidi, ker izstopa ven iz poprečja, poklice, halo, mali debelinko, sem pridi, odpri torbo, vsipaj vun čokolade v koš, daj podatke od starše, gremo na dom, pa kaj je debelinko ti, kaj z vami? No, daj to te, daj pa, kaj si Joža, ti noral, kaj si... Ja, tak, v kratkem, ne. Pregled na osnovnih šolah, naše delo bo, da dejansko popišemo situacijo, pogledamo otroke, ki seveda niso sami krivi, da so, da imajo prekomerno težo, se pogovorimo z njimi na pedagoški način, zajemo podatke in potem tudi po potrebi pač obiščemo na domu ter apeliramo na nadaljno prehrano. Ne.
In kaj sem jaz rekel? Nisi tako strokovno povedal, tako da nehaj ti govoriti. Ja, kako pa boste sankcionirali Sarbo, do kakje kazni finančne? Ja, zdaj recimo, da pridemo mi pol na dom, pa vidimo, da je cela familija debela, pa vsi na kauču, pa s čipsi, pa z nekimi pijačami v roki, to druga niko, da jih oglobiš, ne? Ker zdaj debelega ne može odvaditi. Ker drugače ima zopet država same stroške za postopek, pa je to začaran krok, tako da globa jim ne uide, ne? Da se v transportu pa v zdravilih čez par let ne menimo, ne? Dobro, ne bo glih tak, no. Dajmo biti normalni. No. Če bo potreba, da obiščemo starše tudi, pač in ugotovimo dejansko stanje, so tu druge posvetovalnice v zdravi prehrani, sem pa tja. Jaz da bi tako iz prve nekomu globu predno vzroku ne vidimo napisal, to je sve nesmisel. Ja, valjda, ti boš posvetovalnico poslal, tam se bo en uro menili, pol pa vsi skup složno lepo na hamburger. Pa 4 litre neke pijače, sladke, ne, pijače. Dobro, ni ravno tak, no. Ja, kaj pa še kako drugo vaše delo, boste samo hodili okoli po šolah in na dom? Ja, dobro, zdaj recimo, ko bomo mi šli na šole, pa tu po mesto bomo hodili zdaj z avtom, ne, po večini peš hodili, tako da že po sami poti do šole, ne, bomo že na same mesto takoj opozorili, ne, in to glasno, da bo vsi slišali, ne, kaj je debeli, ti nas boš vse pojedo, recimo, nekaj v tem stilu. Ker to je vzgojen moment, ne. Ja, no, da sigurno se zdaj po ulici ne bomo drli, to definitivno da ne, ne. Slavko, Joža, kaj bo ta za malco? Jam lazanjo. Pico bom, pa 2 koli veliki. Se upravičujem, pa ni to malo neprimerno? Kaj neprimerno? Ja, kaj ne zdaj, kolerabo žerem, če sem v službi. Ja, zdaj moč, da debele lago lovil, ne? Dobro, ni. Ja, hvala lepa, da naseč ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes bomo govorili o smeteh, sem na terenu in sicer tukaj v Mariboru na Snagi, kajti prišle so informacije v javnost, da kljub temu, da moramo ločevati vse smeti doma, kljub temu, da nas lahko zaradi neločevanja doleti kakšna kazen, se potem vse te smeti, vse v našem mestu usipajo, tako preprosto povedano, na en kup in je to ločevanje pravzaprav popolnoma brez nekega pomena. Tukaj ob meni je Snagin inšpektor, gospod Marjan Zauber. Gospod Marjan, dober dan. Dober dan. Torej, vi ste pred časom tudi veliko hodili na okrog, po terenu preverjali, če ljudje ločujejo. Lago bi se rekel, da sem jih učil, ne, kak se ločujejo odpadki. Od samega začetka sem jaz, ja. Ampak zdaj, ko tak pogledamo, pa pravijo, da gre vse skupaj, da je to nemar to ločevanje. No, zdaj mi dva ne moramo gledati, ne, ker smo v pisarni, ne. Plus tega je to zakon, ne, ljudje morajo ločevati, ne, ker tudi jaz, ko sem hodil po terenu, je marsikatero kazen sem tudi dal, oziroma izrekel tudi kaki ukor pred kaznjo, ne, ker to pač je kaznivo, ne, ker je zakon taki, ne. Ampak dejansko vi pa zdaj to vse na en kup mečete, ne? Trenutno, ja, samo to se ni za javnost, ne, kaj to snemate, zdaj, ker ljudje to slišali, pa bojo pa lepo zakon svoje roke vzeli, pa bojo začeli vse skup na en kup metati. Dobro, no, malo zmotim. Ja, ne, pardon, snemamo intervju za radio. Ne, samo vse glavo vgasneš, kaj se spomniš ti mene? Niti ne. Ja, kak se ne spomni, če si dvakrat bil moj bajdi, pa me drko. Čude, gospod, jaz vas ne poznam, tak da mogoče... Ja, jaz te poznam, ker še vem, neki taki čistilec, imaš priimek, nekaj. Spod Zauber. Zauber, ja, Zauber. Ker sem tudi zapisnik dobo jaz, za predlog, za kazn, pa sem se komaj izvadil. A prekrškar ste torej vi? Mislim, niste ločevali, ne? Prekrškar, ja, samo jaz sem zdaj tu, da mi se nekdo upraviči, oziroma da mi da 100 rumenih vreč za plastiko, ker ko sem na zadnje 2 rabo, se je skoraj mestni svet mogel se stati, ker pač mi je pes tute rumene vrečke raztrgo in nismo kam plastike, da? Pa sem dal v drugo barvo, pa mi ono tele z auta ni hotel odpelati. Mislim, ja, dobro, taka so ona vodila, ne? Da... Ja, samo jaz enkrat skočil zadi gor, res, pa vse skup s šoferom no dal, pa dol zaprti, isto, ko naredil krok, pa avto pač tam stal. Pa kaj ste vi normalni, ali kaj? Zdaj pa vse skup na en kup mečete. Trenutno, ne? Pa ni trenutno, ti si meni hodil, pa mi vun vlačo, razumeš? Ti si meni hodil, veš kaj je mleko? Mleko, ono, veš kaj je mleko? Vem kaj je mleko, ja. Ja, jaz sem dal v kanto prazno od mleka. In si celo ulico sklical, pa me imel za največjega majmuna, ker sem pusto štopl gor. Ker bi štopl mogel čraufat od totega kartona od mleka, pa ga dat v rumeno plastiko. Tako, točno, ja. Ja, in se cela ulica smejala. Glej, Pinta Riča butla. Ni očraufo dol iz mleka. Ja, tročil, vse tak ne moramo mi v Evropo. Pa si me imel tam za primer goveda. In zdaj, ko jaz celo familijo matretiram, pa ko vim, veš kaj naredim? Ko mleko dobim novo, mi kaj štopl damo v rumeno vrečko.
pa ono, hop, tisti duc, da pol ni narobe, kaj? Da meni nekdo 300 evrov kasiral, vi pa zdaj vse skup na en kup mečete. Trenutno, pa pravim. Ni trenutno, pa kaj si blesal, ti trenutno menj ga zaklav. Jaz ja v strahu živim, jaz čujem, ko hladilnik odpira, samo gledam. Ko reč, jaz ne upam reči malemu, to daj smeti, tako starih satih, no malemu, vse že butil 17 let star, samo, jaz ne upam reči. Jaz reči, sam grem pa vse dam bek, ker vidi, jaz ne skadit neho. Ker si mi škatlo umzel, pa si rekel, ta ovoj tu je PVC, to gre vremeno. Pa je, bemo mater, jaz sem ga trebil takrat obiti, res ti povem. No, ja pa ne, mislim, pa kaj ste vi nori, zdaj pa vse skupno, pa skova sem norce dela. On pa men tam upomine, sem pa te vsi so bili v ulice. Neka učiteljica vam v ulici, veš, kak je z glavo kimala, pa kaj si ti nor. Jaz sem šel not, pa sem v temi dve noči, dva večera sedel. Pa bi rekla, kaj je stalo, pa sem rekel, pa kaj si nor. Mi jedine, jel, čujemo. Mi smo ja butli. Mi smo Jugovina. Pa čeprav nismo. Zdaj pa vim, da to vse eno. Pa kaj ste vi normalni, ali kaj? Daj mi 100 rumenih vreč. No, za tak to ne gre, ne? Tak ne gre. Ja se ne, kam tak vse skup kanto dovo. Sem v kantu dal. Ja, torej, te pa ste v prekršku. A ti pa ne, ker vse na en kup davaš. Ja, hvala lepa, drage dame, gospode, ko si šte do naslednje štem pa zabite resnice. Ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Danes na ulicah našega mesta, kaj ti verili ali ne, prihaja nova odredba, ki bo tudi med drugim regulirala, kako kihamo in kašljamo. Namreč dejstvo je, prehladna obolenja so praktično že tukaj in seveda se mnogi virusi, mnogi bacili širijo aerosolno, torej po zraku, ko kašljamo in kihamo. Zdaj velika večina nas kihne v roko, takole v dlan in seveda rečemo pardon in gremo naprej. To po novem več ne bo dovoljeno, kajti po novem se bo kašljalo ali kihnilo takole praktično na notranjo stran komolca, takole, ali pa seveda v sam robček in tako naj bi se možno širjenja raznoraznih prehladnih obolenj zmanjšala za najmanj 10-krat. No, v Mariboru nismo prvi samo potem, da imamo pokopališče za živali, ampak smo tudi dejansko prvo mesto v Sloveniji, kjer se bo ta nova odredba začela tudi poskusno uveljavljati, no uveljavljali oziroma udejanjali jo bodo mariborski mestni redari, ki bodo nadzorovali, opozarjali in ne nazadnje tudi kaznovali. In tukaj sem zdaj na ulicah našega mesta z enim izmed redarjev, ki bo skrbel za obče zdravje našega mesta, bi lahko rekli, to je gospod Dorjan, dober dan. Ja, lepo zdrav. No, naj povem najprej, da ste vi na novo zaposleni pri mariborski mestni redarski službi in tudi iz te stroke, torej iz zdravstva, ne? No, dobro, samo gledaj, lahko napišem za nepravilno parkiranje, ne? To zdaj ni neka ovira, ne? Jaz sem res zdravstva, ne, pa vem, da po poklicu sem medicinski tehnik, ampak bom rekel žal, ker sem na samem zaključnem izpitu za ginekologa v, bom rekel, paniki, pa nisem zdržal tega stresa, pritiska in sem na vprašanje, ko naj bi pokazal eno luknjo, sem pač bil toliko zmeden, da sem se pa domače znašel vriti. Mogo bi se pa tam, ko smo drugače vsi radi, se vidite te roke, ne? Vidite samo. Ja, dolge prste imate, ne? To jasno, rojen za ginekologa, pa pustimo zdaj to zgodbo. Hočem samo povedati, da sem tudi osvojil to redarsko znanje, ki je potrebno za osnovno službo in sedaj kihanje in kašanje. Čujte, mi se na tem področju že dolgo borimo. Jaz sem čup, preko ste vi rekli robček. Ja, robček je, lahko se kihne, pa kašla robček. Če se robček potem pravi v torbo ali pa v žep, ker da se robček odvrže, imajo bacili spet veselico na robčku, pa samo čaka, da na njega skoče. To je treba zdaj ali v zgornjem delu rokava, ali v robček, ki se pospravi, nikakor pa ne kašljati, kihati kot slon, pravim, ali pa kot neki konj in širi te bacile po sami ulici, ker do drugega, ker to je enostavno Bog sankcioniral, ne povem, da kašljanje in kihanje na javnem mestu, ker tak obče kašljanje in kihanje, brez da se v zgornjem delu rokava, bo 200 evrov oziroma 100 evrov, če se kazen plača v 10 dnev. A to pa so kar rigorozne kazni. Ja, čujte, so rigorozne kazni, samo nam nič ne pomaga EU, nič nam ne pomaga trgovine, otvoritve, niti novo leto, niti božič, imamo pa crkali od virusov. Ne? To nam je zdaj osnovno. Ne? Mi skoro sprejemo nove bolezni, nove bolezni. Čujte, to je to tega kašljanja, pa pihanja, pa rilčanja, kako je drugega v bistvu ubijamo, ne? Ja, krasno, no pa predlagam, ja, da no, kar malo... Jaz nič ne predlagam, gledajte gospoda. Gospod za gospodom, gospoda, vidite, znači ste ne prije, gospod kašla, ko bom rekel, slon že cel... Evo, celi cel... Ja, pa nič v roko, nič v rokov, no, ne? Halo, ja kam si se zakašlo? Kam? Kaj? Ja kam kašlaš, ko neki butl? Zgorni del rokava. Kaj, kam kašlam, ker sem bolan, kaj z vami, kaj to... Ponovim te, zdaj opozorim, drugič, pa 100 evrov. Kaj me boš, pa daj ne se da bavim. Ne moraš kašljati, kar tak. Čuješ, kašlo bom tam, kom jaz hoto, ja, pa kak jaz hoto. V svoj rokav boš kašlo. Svoj rokav? Ja, tu gor točno, tak noter kašlaš. Tu not.
Pa kiha tudi. Ja, pa taka dva metrska muca, da se mi lepo razlije po rokavcu. No, dajte, no, ne morate tak kašljati, ker to ni več dovoljeno. Čuješ, kašljal bom kak mu hotel, pa daj naj se zabavite. Adio. No, vidite, to je zdaj tipičen primer je človeka, ki ga bi bilo treba... Čepa! Ja, na zdravje, no. Ja, hvala. Samo ni bilo po predpisih, dori. Jaz sem vam povedal, jaz to. Zgorn del rokava se kiha, to je isto. Zdaj na tisoče bacilo je šlo. Jaz sem zgleda odporn, gospod tu novinar zgleda neodporn. In bo lahko že pojutrišem zaradi vas bolan. Zaradi tega bo izpad prihodka, bruto domačega proizvoda in tak dalje. In smo v minusu. Zaradi vas, ki ne vzgorn del rokava, kihate. Samo bi upozoril, da ste ga že upozorili. 100 evrov. Ja se vam zdaj mu 100 evrov napisal naslednjič. Če to jaz ne morim verjeti, no. Čuješ, da nisem bolan, ne? Tak te razmečem pa tudi gospodski gor... drugega butla si najta, ne otavija mene. Kista si zdaj v toti gužbi mene? Gospod, to je nova odredba, zakon? Ne, se imamo kar za 200 evrov napisal. Pa kakva odredba, kakva kazn, pa kaj si ti normalno, kaj si? Maribor je prvo mesto, kjer pa se... Pa sam probaj mi kaj napisal, čuješ? Druga mi ne preostane, aha, evo, številka 001, se bo te videli, prvi primer, da je... Ja, prvi primerček, ja. Samo sekundo. A opa, golubček je šel zraven, ne? Kako ste rekli? Golubček. Ja, pardon, malo. Ja, ne, samo malo. Samo malo zdaj. To, kaj pa zadi, ven, to pa Kuba. To pa so vsi virusi na svetu, tako da to po novem, zdaj še mogoče ne vemo, zdaj gospod Tipič me meri. Krati kihanje in zadaj spuščanje plino pa Jurja, evro. Jurčka. Zakaj? Ja, nekaj, to pa je virusna bomba, tako imenovana. Kaj si ti hotel povedati, da sem že Jurja 200 zdaj zapravo? Jaz sem hotel povedati, če ne moš kontrolirati svojih mišic, da kihne zgodne delo. Kaj pa, da se ne vidi, da se ni plenica, pa vendar marsik. Zadnji pa si tak roko nastavlja, kaj tak ne moramo več dopuščati tega? Ja, čujte, zapomnite si, brešodenskega servisa Maribor. Ne je bilo milo. Dame in gospodje, reporter Milan, sem na sledi resnice. Pravkar sem ujel novico, da je vnovič iz košakov pobegnil bik in da za njim hodi delavec oziroma mesar. Jaz sem zdaj za ju ujel tukaj. Samo malo, gospod, reporter Milan. Pa kaj se dereš? No, kaj ga razburjaš? Kaj se dereš? Ja, kaj, bik vam je pobegnil, vi pa tak mirno. Kako pobegnil? Ja, tu gre malo, ja, mislim, pobegnil. Teoretično, ne pobegnu. Gre, ne? Kaj to je normalno, boste rekli, ali kaj? Ja, normalno je, da bi ga na povodcu imel, samo pač... Naj se razgiba, če navaje, ne? Kaj vi ste mesar, ne? Kaki mesar? Kaj viš, noški mogoče? Zakaj mora biti vsi mesari, če smo z košako? Ja, tak so mi rekli, da ga mesar lovi. Kaj mesar? Kaj zdaj zgledam, ko mesar je bilo bil telovadni učitelj tudi, ne vem, zakaj me zdaj takoj poštempla, že takoj na začetku. Piki, pazi avto! Ja, tak ja. A Piki mu je ime, nenavadno mirni ste, no? Ja, normalno, mislim, mirni. Mirni nisem, ker sem firmi pod pritiskom, samo drugače pa sprehod je načeloma mirni, ja. Rdeča je Piki, čaki, prostor, daj tam. Ja, pa kaj to se vam, to je normalno, ni normalno, ker nisem še srečo bika na sprehodu. Ja, ker ni, to ni po toti poti ne gremo. Tu gor, tu smo samo enkrat šla do Tomšičevega, navadno gremo na drugo stran. Tuk svili, pa tam obrnemo. Pa ni to nevarno? Či si jako bako narev Piki, gremo nazaj počasi, ker je gužva. Je kaj nevarno? Ja, bik. Nevarno je kaj druga, nevarno je kadit, pa kadimo. Veš, kaj ti hočem reči. Bik pa je pač navajen, ne? Ja, zdaj vam je zavil tu v tom še če v drevo red. Ja, tu rad gre. Ker misli, da imam žogico, teni žogico zraven, da ima do treh ribnikov šla, ker tam mečem pol not. Kam not? Ja, vodo, skupaj se, ne? Bik. Ja, biki imajo to noter, ne, v podzavesti. V Afriki, ko se kopajo v totih mlakah, ne? Pa to ni afriški bik, se ni... Pa ni afriški bik? Je ni gnu to. Ja, vse, pa gnu, vse izhaja z Afrike. Kaj te daš ti mene očival, kaj? Se te delam z mesom že 20 let, vse z Afrike. Možeš vedeti, da z Afrike prije in dobro in slabo, ne? Ja, kak to mislite? Ja, ni dobro in slabo, ti pravim. In je vedno več tega, čeprav nijemo bombaža, ne? Pa zdaj to ni... Piki, pazi, prosim, no! Viš, da autobus gre. Torej, pravite, da... Prostor, Piki, kaj? Torej, ni nevarnosti. Ja, nevarno. Nevarno je, če se dereš, tako ti. Če pa to vse mirno, ne, pa... Zdajmo tako, da už triko krok, pa nema nazaj. No, čas bi že bil, ja. Ker me noge... Ja, čas bo, ko se bo on odločil, ne? Ako bako luli buli, bolj pa gremo nazaj. Se pa ima pravico se razgiba, det. Ja no, veliko sreče, dragi dame in gospodje, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smo. Dame in gospodje, moje ime je reporter Milan in ko slišite, sem ponovno na terenu, razlog je sila, preprost namreč, naši policaji bodo poslej vzdolž skupne meje med Slovenijo in Avstrijo začeli z mešanim policijskim patroliranjem. Namen je seveda preprečevanje nelegalnih migracij ter odkrivanje in
preprečevanje čezmejne kriminalitete, mešane patrulje pa bodo delovale do 10 km od državne meje v notranjost na območjih policijskih uprav Maribor, Murska Sobota, Celje, Slovenj Gradec in Kranj, na avstrijski strani pa na območjih varnostnih direkcij za zvezno deželo Štajersko in Koroško, se pravi tukaj od Špilfelda, Globasnice in navzgor. Torej, zato sem danes tukaj v bistvu z avstrijskim policajem, gospodom Gerhardom Haplom, ki patrulira na slovenski strani tukaj pri Štrihovcu. Zdaj upam, da bom nekako poskušal sproti prevajati, moja nemščina tudi ni kaj posebnega. Herr Polizeibeamter Gerhard Happel, guten Tag. Ja, guten Tag, oder wie heißt auf Slovenisch dober dan. A, torej, dober dan že zna gospod Gerhard Happel, ki patrolira tukaj po Sloveniji. Herr Happel, vi ste jetzt, da si in Slovenijem patroliran. Es ist kein Problem, alles ist okay. Wir verstehen uns sehr gut mit slovenischen Polizisten und auch mit Polizistinnen. Aha, torej, gospod Happel je povedal, da ni noben problem zdaj, ko patrolirajo na slovenski strani in da se zelo dobro razumejo slovenskimi kolegi in predvsem kolegicami. In če morda vprašanje, kako to ljudje sprejemajo, Herr Polizeibeamter Happel, vi ste mit Leute hier in Slovenien. Akzeptieren Sie euch hier? Ja, da sind alle tolle Leute und wir haben kein Problem. Torej, tudi z ljudmi pravi gospod Gerhard Happel, da ni noben problem, da vsi vse razumejo, pa bi morda zdaj dali en primer, Herr Happel. Ja, wir haben hier einen Bauer, wir werden ihn legitimieren und so. Aha, okay, ich werde nur so zusammen mit euch gehen und so alles so, ja. Torej, ko ste lahko slišali, bo gospod zdaj tukaj poskušal legitimirati tukaj en kmet, ki orje, tu v bistvu tik ob meji pri Štrihovcu, pa da vidimo, kako se bo vse skupaj razpletlo. Guten Tag, mein Name ist Happel, ihre Papiere und ihre Ausweise, bitte. Hej, Jezus, kaj sem na avstrijskem? Ja, dober dan, reporter Milan. Ja. Zdravo, zdravo. Kaj to je? Ja, to so mešane patrulje, avstrijci patrulirajo. Kaj sem prek? Gospod. Ne, niste prek. Was sagt er? Hey? Fragte, ob über Grenze ist, ja? Nein, nicht. Das ist... Kaj ste vdarli, rein, knam? Was, rein? Jetzt, mislim, zopet. Okay. Ne, ein Moment, Herr Happel. Ne, torej, zdaj bodo avstrijski policaji tudi patrolirali pri nas. Serite. Ja, 10 km noter od meje. Jaz sem zdaj na svoje. Ich horjem, ki volen. Mislim, mi smo zdaj skupaj, EU, tu. Was wollt er, was? Sagt, dass es ist jetzt EU und kann mit seinem Traktor fahren, wo will. Ja, ja, das ist alles... Zdaj lahko jaz grem gor do Leibnica, pa potegnem za sladkorno peso. Was, Leibnic, was? Ne, aj moment. Ne, morete, Leibnic. V bistvu, ne, ker to ni... Kaj te on tu hoj, pa nič ne razume. Mi pa te moramo. Ja, se zato sem jaz tu, da malo prevedem. Ich verstehen alles, du pa nič. Kak zdaj to pa, imaš si neki policaj? Verstehen Sie alles, ok, dann Ihre Papiere und Ausweise, bitte. Kaj, so Ausweise? Ne, pač legitimiral vas bo, ker ste tu blizu. Ja, sem zdaj prva žrtva, celo življenje že nijem sreče. Kaj me bo legitimiral? Ja, dajte mu osebno, pa... Se nijem nič zravn, če urjem na svojem. Ja, pa zdaj na mene razburjate. Pa kaj te goviš, ti komu niti majmun, tu zravn. Ja, samo novinar, ja samo... Ja, te pa ne, mi smog prevaja, se sem jaz zravn. Kaj je los? Kaj je? Was? Ich horjem, ki volen. Gibt es hier ein Problem vielleicht? Ausweis nič, nimam. Nič, gar nicht. Gibt es hier ein Problem? Hat kein Ausweis mit Ihnen. Wie, kein Ausweis? Ja, se se kao jezen, vi kein Ausweis. Se se na svojem! Kam jaz se z Ausweisi tu hodo? Na mi žepa pade z Iver Cuga. Res je, ja. Kaj, ma, je to finta, to pravi? Ne, res je pravi, policaj. Sagen Sie ihm bitte, dass ich seinen Ausweis sehen möchte. Aha, pravi, da bi rad videl vaše... Oda ich werde die slovenische policisten anrufen. Torej pravi, da če ne boste pokazali osebne, gospod Gerhard Happel, da bo slovenske kolege policaje poklical. Žude, zdaj pa sem že rahlo živčen. Ja, tudi vročini, pa ne, ja, pa nervozen sem do tebe tudi, ja, ker si z njim, se nisi z mano, ti, kaj si ti z mano delo, kom prišel, si z njim prišel mene drkat. Kaj me drkaš? Sem jaz, ne, se zdaj ti mešam, jaz sam. Warum drken mich, tu, na moji lande? Was heißt drken? Drken! Zakaj me...
Warum? Sind Sie denn alle tot und delo? Als Chetona delo, der Trottel. Was, der Trottel? Hat der Trottel zu mir? Nein. Rufen Sie die slowenischen Polizisten und wir werden alles klären. Okay, Herr Happel? Ich rufe ein paar, wo man sich nicht bald melden. Torej, jaz se opravičujem. Kaj mi hodi, tu? Ne vem, kaj. Če smo EU, jih lahko orjem, ki volen EU. Dugo, veliko, grose. No, hvala lepa, dame in gospodje. Ko ste lahko slišali, bodo problemi, to je bila še ena resnica, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Joža, čukaj se meni samo zdi, ali mi preč nizko letimo? Ti se boš meno, lepo sem te rekel na začetku, če te bo strah, ma menjala pa mi jaz pri šipi sedo. Čuj, to nizko letimo. Ja no, tako se mi je zdelo, ko sem Silvota videl. Kjerega Silvota? Lek držara. Silva na avionu? Ja ni na avionu, s kandelabra mi je mahal tukaj nekaj rihto. Milane, Milane, Maribor Lenti, Maribor Leibnic in Maribor Arizona Brčko. Milan Air, naše stivardese so obrite. Milan Air, Milan Air, Slovenska 35. Joža, jaz imam pariško z robom. Dobro, kaj si videl, kako stvar že brez roba? Presedimo, saj videl si sitni. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno nasledi resnice na terenu. Zdaj malo me preseneča, da je to 5 dni po samem dogodku, pa vendar sem v eni od mariborskih večjih trgovin za domače mojstre, kjer so 6. januarja presenetljivo ukradli bankomat. Zgodil se je torej rop in vse skupaj je torej moralo biti tudi dokaj spektakularno, kaj ti bankomati, vemo, niso najlažji, to je bila potrebna mehanizacija, vse po nekem predvidevanju, ker dvomim, da bi nekaj ton težek bankomat lahko tako z lahkoto, recimo 2 odnesla, ampak zakaj jaz sem zdaj ta trenutek na terenu, ker še vedno poteka preiskava, tako so mi javili, tukaj sta inšpektorja, lahko bi rekli, ker moja dva že skoraj da stara znanca, nazadnje smo se videli za Silvestrovo. Dobar dan, lepo zdrav, srečo, novo leto. Dobar dan, nismo mi nič znanci. Ne, ker ne vem, zakaj mi bili znanci, zdaj se najedno obiske, hodimo, tak se poznamo, ker mi smo tu po radni dožnosti, A, B, nič je bilo spektakularno. Ja, malo je bilo, ne. Kaj, zakaj bi bilo spektakularno? Ja, ker so, recimo, vrata zlomili, šli noter, to odvlekli. To lahko jaz pa ti tudi zdaj naredimo, recimo, ne, ker ima vrata zlomila, pa gremo noter, pa to je bil manjši bankomat. Ni bi to oni, ko je tono težki, nego to ti, ne vem, 200-300 kg, to ni taki problem, ne. So 4 dede. To je tako, da prešo preslaviš, ne? Mislim, ne zdaj nabijat gor pa navijat, kako so bili sposobni, še, ne? Da jih še zraven palite, vi mediji. Idite v kraj, to ono se imate, ja mi, pa tu vti se imena, pa nekaj dobro, tak... Tak je. 5 dni za tem, to je zdaj že malo pozno, ne? Ja vem, zakaj bi to bilo pozno. Mi ker je 5 dni... V pacu, lepo, ne? Vete, kaj se pravi v pac, ko daš. Je fajn, da malo počakaš in imamo jih v pacu, ker tak... Čuješ, porma, še ino moje v akcije. Čaki, no, če viš, da... Dobar dan. Zdravo. Ne, to je taka, to imamo mi dva geslo, tako posebno. Pormašina ima v akciji. Pormašina je v akciji, da bomeni, da smo, da vemo že, vemo. Ha, ok, naj povem, da je malo, zdaj mi je bolj jasno, zakaj je vaša uspešnost pri reševanju teh primerov pod 10%, ne, vlomo in tatvin. Kaj govoriš, ne? Mi je vsega dobimo. Samo ti pravim, da pac, ker zakaj bi zdaj mi jaz šel tega XX Francija, ki je recimo kriv, vemo, aretirati nekaj samega, če pa počakam, da se jih 9 nabere. Povam 9 potencijalnih lopov noter, veš, kaj ti hočem reči. Ne, to je 9 tatvin na noč lahko. Počakaš, malo v pace, malo pazuješ, ne. Zanimiva taktika. To tem bankomatu, kaj miš, da bankomatko zdaj vkradeš, ti. Pa se nekaj, kaj tako lahko odpred. Ja, verjetno so vraca od zadaj, pa s kako silo. Ja, no, fajn, še navodilam, davaj ti, ja. Še povej jim, kak pridejo do 15 ure, koliko je bilo noto. Se pa je normalno. Seveda, še navodila, povej jim, kaj pa še, kjer ima izli vse skup. Sploh pa tak ne vem, kaj so si zdaj oni naredili dobrega s tem, da so vkradli bankomat, ne, ker zdaj kaj bo mogli narediti na Strunga, bo mogli priklopiti, ker tak pač dela in pol drugače ne bo šlo, da bojo s kartico odigovali in kaj so naredili, samo pač pri roki imajo bankomat, to pa tudi vse, kaj imajo, ne. No, to zdaj ne vem ravno, če drži, po mojem so vlomli in pač denar pobrali, ne, se pa... No, kaj ti veš, kak je bankomat naredil? Točno, kako noc gleda? Ja, ne vem, verjetno pač denar skladišče njega, potem pač en robot notri daje ven, ne? No, noc še je robot, ne, tega to ni kar tako lahko odpirat, ne? Je robot tudi, ne, nikdje, kar naučen, ne, veš, kaj mislim. Sploh pa ne vem, kaj ti toliko veš, kaj si bil ti zdrav, mogoče? Nisem bil, samo sklepam. Pa... Da mi odtise, dopusti. Ne, dajte, nehajte. Tu na to ti papir mi je dal tise. Ja, vam bom dal dobro odtise, samo povejte in razložite, zakaj 5 dni potem, bistvo? Zato, ker čakamo, če ga bo ki postavili, ne? Zakaj pa bi ga postavili? Postavili, kot da je njihov bankomat, tako veš, da ko je včasih bilo govora svoje kredišče, znam, kot da oni imajo svoj bankomat, pa bi rekli samo pologi, da jim še do fila, ne? To je tudi možno, recimo. Kdo pa te danes polaga na bankomat, to je... A tako zdaj, pa govoril, kdo polaga? Jaz polagam.
Jaz ko imam minus na bankomatu položim, ker znam. No, čestitke. Sem jaz zdaj slab. Ja, niste, gospod inšpektor. Jaz lahko grem tja inšpektor, 15 let in v stotega položim, recimo njim. Čist neprevidno, ne. Tako da zdaj v nekih totih, tako da bojo občani previdni, ne. V mesarijah, v prodajalnih za pse, pa to navadno bankomatov ni. Tako da če tam noc slučajno stoji kar tak dan, ali pa pri kakem pleskarskem materialu, to je njihov, ne. Te ne polagajo, ne. Dobro, jaz vam želim veliko sreče pri tem, da bi razvozlala ta primer. Drugače pa imamo, mi to vse vloženi so že. Ja, super. S kombijem so prišli pač. Kar je pa tudi nekako logično, ne? Ja, tako, hvala lepa. Dragi dame in gospodje, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Nedolgo nazaj je bila v ljubljanskem Bofu povzeto iz filma 8 mil tudi tekmovanje v repanju prostem slogu v Ljubljani, ki pa se ga nista odeležila dva izmed glavnih favoritov, pravzaprav lahko rečemo dva izmed začetnikov, pobudnikov repa na svetu, sploh ne samo v Sloveniji, in to sta seveda tudi danes moja gosta, in to sta znana mariborska reperja Julie in Makedonija. Makedonec, lep pozdrav. Ej, stari, bok. Tebi Julie in še Makedonec, jo, jo. No torej, Julie, morda najprej prašam tebe, ta tekmovanja so sicer nekaj novega, ne? Pri nas se ne dogajajo najbolj pogosto. Ej, stari, hvala Bogu, mislim, Bogu hvala, lahko rečem, razumeš? Da je prišlo do tega, naj bo mir, ne? Stari, jaz že od samega začetka pravim, ali si klošar, ali delaš v vladi, čeprav si Hrvat, imejmo se radi, Ja, zanimivo. Torej, tu kar primeri repanja, Julie, ti očitno to gre zelo dobro od rok. Stari, to je moj life, mislim. To tekmovanje, kaj je bilo, nama je žal z Makedoncem, res izredno. Mislim, Makedonec, imam ga rad, razumeš, stari je faca, mislim, Makedonec je kralj, razumeš, dela slaščice, pa to se zabavamo, je. Mi da nisem imela časa, razumeš, šla bi tam, mislim, to je tekmovanje, mi tam lahko, jaz lahko tam tebi rečem, kaj je svinja zavaljena, kaj je prasec, kaj mi zijaš, gnoj, potem bomo šla, spila pir, mislim, to je to, raj z besedami kot z pesmi, mir, samo z besedami. Aha, zanimivo, Makedonec, tudi ti si eden izmed pobudnikov repa, kot smo dejali. Kaj boš ti povedal, kako dolgo se poznata s Julijem že? Čuj, stari, z Julijem segama že 20 let nazaj, poznava se od malega samo rekel, da se pridružujem besedam. No, zelo zanimivo, torej Makedonec ima verjetno že čist, lahko rečemo, drugačen stil kot ti, Julie, ne? On ne govori tako v... Stari, mi smo vsi tu, mi smo noter, samo Makedonec slabo spal. Dobro, samo tekmovanje, kako poteka, Julie, recimo, ne? Jaz bi ne? Prvo pozdravil vse prijatelje cenjene na vseh koncih Slovenije, vse tiste, ki so tu na tekmovanju bili, hej, prijatelji, Magarat, Švaba, Šaban, ki je zmagal, Trenta, Kramp in Pinta. Halo, hej. Ja, Julie, torej pozdravil svoje prijatelje, reperje. Makedonec, eno vprašanje zate, kako recimo pa dejansko poteka to tekmovanje? V bistvu to je zelo simpel zadeva, to je pari se razdelijo vsak ima 45 sekund, da drugega najbolj užali. Tak, čist po domače povejano. Aha, in to je vse dovoljeno na potemni hude krvi? Ja, ne, mislim, mi reperi med sabo znamo, ne, to, mislim, znamo razčistiti v glavi, kaj je igra, kaj je nastop, kaj je pa življenje, ne. Ha, zanimivo, torej Makedonec tako razlaga. Zdaj pa, glede na to, da se nam čas počasi izteka, je izjemno zanimivo je ta pogovor z vama, Julie in Makedonec, torej začetnika repa v Sloveniji in repa sploh. Jaz bi samo ena stvar zdaj prosil, če lahko recimo malo demonstrirata, kako poteka to samo tekmovanje repersko, to užaljenje in tako naprej. Če bi šlo morda, ne? Ja, ne vem, stari, mislim, Makedonec, bova. Jaz vedno za. Torej, pa ker izvolita, ne bomo tu šli na čas, ne? Kaj je prasec, ti pes prekleti? Kaj si prišel sem, če sploh ne znaš peti? Jo, kaj je majmu, na mene si se spravo, jaz se ne bi špilal s tako svinsko glavo. O, fuj, kaj je teles, to faco debilno, sigurno te je mama hranila skrmilno, bljek. Kaj je mali, všeč so ti zajčki, v tvoje poslje je toplo vodar, v prozorni srajčki. Aha, včeraj si me prašal, zakaj sem pozno prišel, ko si me čakal, staro sem ti tišel.
Ej, stari, lahko se sam porivaš, moje ne dobiš, ker sploh se ne umivaš. Vedno govoriš o nekih velikih kačah. Tiho bodi, ker imaš mrtvica v hlačah. Jau, kaj je džubre s toto teklino? Mama te je filala, ti dala čokolino. Aha, no, jaz bi zdaj tu na tem mestu. Stari, to je nekako izgledalo. Ja, to je to, ja, v bistvu. Stari, evo, roke. E, saka čas. Ja, bravo, res. Zdaj nista jezna drug na drugega, ne? Pa, kaki ne. Aha, okej. Okay. Ja, najlepša hvala za vaj čas. Jaz bi mogoče še, ker me je Trenta me je klical, prej Trenta je namreč zmagal na tem tekmovanju v Ljubljani in bi mogoče, stari, mogoče je, ta zmagovalni njegov vers finalu, ko je premagal Pinto. Ja, prosim, ja. Trenta premagal Pinto, ne? In z verzom, kaj je, pujček, sigurno nosiš vložke, vedno iščeš fante, ki imajo velike joške. Ja, zelo zanimivo, to sta bila torej Džuli in Makedonec, mariborska reperja, do naslednjič ne pozabite, glede na to, da je bila to še ena resnica, da resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Spet je tisti čas, ko nas koledarji obiščejo mnogi, no sploh pa gasilcem so praktično vedno odprta vrata. Jaz sem ta trenutek s dvema gasilcema iz prostovoljnega gasilskega društva Maribor Mesto, ki pa pravijo, da so obrnili list, da so letos stvari organizirali nekoliko drugače. Gasilca Stanko in Jože, lepo zdrav Stanko, na pomoč. Kaj si gasilec? Ja. Sprašam? Tudi. Dobre. Čuj, tak ti mi rekel, novi list, mi smo te zadeve uredili, ker ti moraš vedeti, da naše delo je tak in tak naporno, sploh pa zdaj tu decembra. Kaj se tega prostovoljnih prispevkov pobiranja tiče, koledarji, voščila strankam, zelo naporno delo. Ja, mnogo krat se zna zalomiti, ne, oziroma... Ja, zato pa prej treniramo, ne, da ne upešamo. Se pravi, mi morate vedeti, da na dan tudi po 15 km prehodimo in da to zna biti zelo neporno, ne? In mož bi izdržil. Tako da smo hodili na pol, mislim, imeli smo poveljnike, to vse organizirali, rekreacijo, tako da smo pripravljeni. Ja, kaj pa pijača? Zdaj ste o razdalji govorili. Ne, to pa tak že. To smo že lani probali uvajati, je bilo na pol letos, pa sploh, gledaj, s poveljnika smo se zmenili, nima smisla. Čutite, mi smo imeli 5 dvojk, pa še 5 dvojk zadi, ko je do tih prvih 5 dvojk iskalo, pa dnar, pa koledare po jarku, pa vlačilo, pa ovi je tam pleso, ovi je tam pas pozabo, kapo, vse, ne, nima furma, ljudje so razpoloženi, da samo ti moraš imeti sam svojo mero, namočiš usta, hvala lepa, srečno, zdravo in tak dalje. Ne? No, zdaj smo sicer ravno v enem od stanovanjskih blokov, tu je kar nekaj strank, pa kar jaz predlagam, da kar greste, Stanko. Ja, Joža, pozvoni. Dober dan. Aleluja, dober dan, še eno leto je minilo, neke vinca se je spilo, vi nikoli niste sami gasilci z mesta, smo z vami, verajemo, da gre vse skupno bolje, zdravja, sreče, dosti dobre volje. Pazite na sebe, ko prečkate cesto, vse najboljše vam želimo gasilci, Maribor Mesto. Prinesli smo vam koledarje, ne pobiramo velike denarje, 10 evrov ima vsak pri hiši, hvala lepa, pa se tu podpiši, daj Joža. Če date 20, ste že skoraj varni, za 30 bomo pri vas požarni, če pa kiri PS bo dal gasilec vaš pred njim, bo mirno stav. Srečnega pa zdravega, pazite se, pošta. Ja, hvala. Koliko davajo? Ja, pravi dajo. Oni pa pač dajo, ne, se veš. Ja, te pa me za 20 napište. Vsaka čast, da nas nikoli ne bi videli, razen drugo leto, ne. Joža, daj za podpisat. Ja, lepo imate to vse pripravljeno, Stanko, moram reči, čestitke. Pa ni, to je z glave. Ja že dolga leta hodim, tako da to ni kaj zdaj, pač. Več ali manj povem vse, včasih več, včasih manj, ampak to je to, ne. No, zdaj sta minila že dobri 2 uri, smo izven mestnega centra že pri teh stanovanskih hišah. Moram reči, da ta novi list smo le delno obrnili, zebe pa nas tudi ne, če verjamete. Stanko, ja, gremo dalje, ne? Joža, pozvoni. Dober dan. Aleluja, dober dan, gospa. 10 do 50, srečnega pa zdravega, ko jeve poštare. Kaj bote, kaj spili? Ja, hvala Bogu. Sveda bomo, Joža, na juriš, na pomoč, ko te reče rod, ne? Ja, pojde od mali, hej, je. Ja, vredo, hvala lepa, Stanko. Ja. Juhu! Joža, daj glas. Je hojda hitca bla. Dobro, dragi dami in gospodje, ko slišite, tako je to, da naslednjič ne pozabite. Resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Dami in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Prejšnji teden sem poročal, da smo v Sloveniji spili kar poprečju 6 litrov vina na prebivalca manj kot leto poprej, kar je nekatere zaskrbelo, nekatere razveselilo. Je pa dejstvo, da še vedno ostaja problem v našem koncu Slovenije, alkohol v službi oziroma na delu.
delovnem mestu in že nekaj časa je praksa, ker delodajalci ne smejo izvajati testa alkoholiziranosti, da zato najamejo detektive in tako sem ta trenutek na terenu z detektivom Silvotom, ki je bil najet strani enega podjetja tukaj v Mariboru, da izvede teste alkoholiziranosti. Zanimivo, pa ste detektiv, gospod Silvo. Ja, servus, ču, glej, tako si že povejo delo, da alec tega ne sme delat. Mi pa imamo zdaj koncesijo, pa pač prijem sem, pa rečem, kaj je pijančki, ne? Ker je pa nas na vrsti, pa to bote dunli malo, pa takoj neki suspens, pa to pa gremo dalje, ne? Ampak zdaj, jaz vem, da tebi to smešno, ne? Kdo račeš, imamo mi detektivi pravo delo, ono, v mantlih, ko smo v balonarih, tako si vijel na filmih, ne? Recimo, glih dan sem imel po noči eno delo, en me proso za svojo ženo, imel nekaj sumljiva, se mu je zdela po noči neke zaključene račune, pa je firmi dela, pa sem šel dan za njo. Ti ene dve uri imam posnetko, kadilo se, ne veš, a se pa čekala. Dobro, Silvo, hvala lepa, mogoče malo preveč. Kaj če bi kar pristopil, da ne bomo? Ja, glej, priti zrav, tu zagrejo v halo, viš onega, na koncu desno tam. Glej, ker se oddalec že vidi, glej, kak je rdeč. Rdeč je ko, ko ga po eni uri zmakneš vun, ne. To bi mi vedeli, ti ne bi vedel to. No dobro, Silvo, zdaj pa. Daj te raje povej, kakšen bo kaj zdaj pristop, oziroma kak bomo. Ja, glej, pa se uči malo, ne. Joža! Kaj je? Servus! Servus! Čuj, bomo malo zdaj, ne? Ne morem več biti, pa kaj čitajmo Marjana Abrahama, ne morem več, nori. Bila v stanko video, ne, dosti je, bolj bomo med malcem. Smisel, če bi pihla, mi dva malo. Kaj? Ja, en vdihne, drugemu pihne, to so zdaj stare fore, veš. Ja, dobro. Valko, te smo špihno, Joža. Ne, oj, norno. Imam delo, veš, da sem na stružnici. Veš, begate, ne, od tacen odpoteginilo. Glej, tu imaš izkaznico, detektiv Silvo, najeli so me, alko te zdelam. Ja, dalje. Je kaj dalje? Pohali dalje, idi. Ja, tu ne pijem pri prvi mašini. Ne pijete, ne? Ker ste vse spili, že, glej, pihnoš tu not pa reženo. Naj samo vam povem, gospod, da se morate strinjati, drugače ne gre, a ne sme gospod Silvo delati alko testa. Ne, čuje, tako moram zdaj po nekaj tekomat v zadi, veš. Tu ti počakaj. Ej, ne, da mi zdaj hodi nikamor. Ne, moram iti tu pa en tekomat. Nikamor mi, ne, hodi tu, počakaj. Ja, ti počakaj. Ja, nič, zdaj pa šel, gospod, ne, Silvo? Ne, ne, se ti se kira, imam druge najdu. To je obrat pjančko tu. Čuješ? Ti, ja, ti? Maš kaj lufta v pljučih? To pa zdaj bej pristop, veš. Dobro, hvala lepa, da nas ješ, ne pa se vidi resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Danes je večer, ko nastaja ta posnetek in jaz sem na trgu Leona Štuklja tukaj v Mariboru, kjer je veliko stojnic, namreč skupaj s tržnim inšpektorjem, ki opravlja redni pregled. In sicer veliko je bilo pritožb, da je kvaliteta kuhanega vina porazna letos, krati pa tudi reden pregled nedovoljene prodaje pirotehničnih sredstev. Dobro večer. Ja, dobro večer. Zdaj smo zbrali taki dan, da ni prevelike gneče, da nam pol tu na stavnicah ne govorijo, da za nalaž oviramo delo in tako dalje in tako dalje. Je pa res, da smo dobili 37 že pritožb, da pač kuhano vino ni kuhano vino. To bomo pregledali in pa klasično. Petarde, rakete, pa take stvari, ker to še vedno se trguje s tem, na žalost, in to prav na štantih, kjer bi naj bilo najbolj božično vzdušje. Ja, kako pa boste to ugotovili? Imate kakaj merilec za vino, ali? Merilec imam ja, tu not. Vsak pravi inšpekt. V ustih? No, mislim. Dovolj je, da poskusim, da vidim, če je goljufija, ne? Aja, no dobro, pa pa jaz predlagam, da kar začnete. A, dobro dan, kaj bo dobrega? Eno kuhano, prosim. Vi ne bote? Ne, jaz ne bi. Rdečo, belo? Zakaj pa silite z alkoholom? Ne, silim v plačo, če sta dva prišla, pa smisla, da bo ta oba, vse ni problema. Te pa dajte dva belo pa rdečo. Ne, pa se res ne bi. Ja, sen, ne rabiš. Evo račun. A račun že prej dobim. Pa hodijo, tudi majmuno, ti pa starajši zihar, dam prej pa... Ja, pol... dobro, v redu. To je zdaj? Ja, belo, jaz se te vidite, da je belo, ne? In, dobro? To je kuhano vino ali čaj? Kuhano vino ste naročili, ne, lako vam pa čaj dam, če hočete. Ne, to je kuhano vino. To je kuhano vino, belo, ja. Vroče je samo, ne. Ker je kuhano. Nekak mimo vina ni šlo to, ne. No se pa te imamo, mi tako se kuhano vino prav naredi. Vino, malo vode, malo cukra. Čakaj, samo malo, da. Rdečo pravam. To je v bistvu isto, samo da je barva not, ne. Ja, rdeče vino, je. Rdeče vino, je. Samo tu ni v, to je ino bolj, ne. Ker v ja ni tu, ne. Dobro, kaj bi rad? Kuhano vino belo, pa kuhano rdeče, kaj zdaj? Daj še dva, ja. Evo, račun.
prej zopet. Pa pravim ti, da v takem cajtu tudi buzeranti najbolj hodijo, pa sem za zihe. Dobro, dobro, kaj pa petarde, rakete, to se da dobiti, kaj? Kaj rabiš? Maš? Ja, zrihtam, ti lahko. Ja, kak? Ja, Brazilijo, veš, da pokličem, pa prije. Brazilijo. Brazilijo, ja, toko se reče, Brazilija, se veš. Kaj probaš ti to vino, mogoče bilo? Jaz ga pomalem, non stop. Kaj je možno, da na podu ni toliko alkohola, ali tak pač je kvaliteta kuhanega vina? Kuhano vino je normalno, tako ko je. Da vode not? Maksimalno 20%. Je to bolj tako špricer, ne, čutim. Lako pa imam špricer, dam pa še to probate. Ja, neke razlike, zdaj, daj še dva. Evo račun. Dobro, nikam ne pobegno, no. Ti zgledaš normalen, samo komoci, eno tudi jih. Ne. No, zdaj je minila kakšna ura in pol, inšpektor še vedno na delu. Men se zdi, da apsolutno premalo alkohola in vino. In jaz bom zdaj mogoče tudi primoran, da bi zapisnik naredil. Kaj je zdaj z Brazilijo? Pa dobro, kaj boš z raketami? Zdaj pijan si ko svat. Daj še dva tu. Pa ne moram ti dat več, če si totalka. Tu od alkohola ni. Materba ni. Torej, kot slišite, inšpektor trdo dela, bom jaz kar šel počasi, da nas neč ne bo zabite, resnica ni blenica, vendar marsikomu smrdi.